smo v galeriji Kibela v Kibli v Mariboru in na ogled je 31 slikarskih del ter eno video delo. Razstavljena so dela, ki so nastala v zadnjih 3-4 letih, video je iz leta 2019. Razstava pa nosi naslov, nekoliko daljši, iz zbirke VB, zapisnik o istem poskusu z dne, PO, poskusna oseba Augusta. Z besedami in z mislimi bom nekako poskušala pokriti to, kar je vizualno. Pa mogoče, če začnem na koncu, besede in naslove postavljam na koncu, kot, če razmislim, je to kot ena zaključna plast, kot en nevidni lejer, ki ga na koncu, ko je delo končano, dobi naslov in s tem ga zaklenem. In ta dela, ki so tukaj, imajo skupni naslov iz zbirke VB. Potem morda se mi takoj poraja vprašanje, pa mogoče mi je zanimivo, zakaj dela potrebujejo družbo besede zbirka. Tukaj seveda se takoj navežem na neurejenega otroka iz dela Walterja Benjamina in ta neurejen otrok, kjer mu vsak kamen in vsaka otrgana roža in pravzaprav vse, kar poseduje, predstavlja eno zbirko. Ampak tu je v tej zbirki je ena neustavljiva želja za lovom duhov v nekih stvareh. In tukaj minevajo leta, kot ene minute v sanskem gozdu. Seveda vse to skupaj, celoten naslov razstave, aludira na delo, posthumno izdano delo Walterja Benjamina Hašiš, kjer so zapiski o različnih poskusih z različnimi substancami. In nekako, ko je prišlo do te razstave, sem trenutko brez razmisleka vedela, kje bom našla prave besede, da pokrijem to vizualno. Potem naslednja stvar, morda, ki bi jo povedala kot avtorica, da se nikoli, če se resno ukvarjam s slikarstvom zadnjih 23-24 let, pravzaprav nikoli, res nikoli zavestno ne pomislim na gledalca oziroma na opazovalca oziroma kaj bi kdo rekel, kaj bo kdo rekel, kako bo sprejeto ali ne sprejeto. Tako da, kaj hočem povedati, da slikam zase. Nič drugega me ne zanima, kot zanima me lasten lov v enem velikem, enem kozmično odprtem, v enem prostoru in srečna sem, da me ta strast za tem lovom še ni minila. Torej je atelje moj izhod v ena prostranstva, časovna, prostorska prostranstva, ker šali rečem, Versaj ni prevelik, večnost ni predolga in moj dom je palača Contarini Polnjak v Benetkah. In to so moji izhodi. In te slike, pri teh zadnjih slikah, ki so nastale zadnja 3-4 leta, nekako strnem misel, ker zmeraj so mi pomembne misli v procesu dela in so mi pomembne manj misli, ko je stvar narejena, pa jih poskušam zdaj vseeno priklicati. So se prepletale stvari, vedno večja pozornost na ključju. Na ključje, ki mi je, to je lahko na ključje, čisto na ključje ene stvari, ki ti pride tak, lahko je na ključje, ki ga pa naredi material na slikovni ploskvi. In to na ključje, si tukaj drznem reči, je stvar luminoznega, o tem bom še potem večkrat povedala. In potem je vedno bolj se zavedam pomembnosti obvladovanja slikarskega metjeja. Tudi z vsakim letom bolj vidiš, da je fino, da stvari veš, ker jih potem si z vsakim dnem si bolj svoboden. In ko si nekaj zaželiš, si to sposoben narediti, tako da to obvladovanje slikarskega metjeja je fino. In potem je tu tradicija po pesniku Eliotu, ki danes razumem, to tradicijo je nek napor, ki ga vlagamo za vsako prebrano knjigo, za vsako videno razstavo, za vsakim novim znanjem. Vse to se nalaga, vse fine stvari, ki smo jih videli, slišali, se nalagajo, neizogibno se naložijo v nas. In mi kot ustvarjalci, naša naloga je, da smo dovolj higienični, da potem, ko vse to prekuhamo v neke nove, nepredvidljive, neslutene povezave,
da pač nastaja nekaj, kar ni podobno ničemer videnemu do sedaj ali pa slišanemu do sedaj. Tako da prisotnost meni ljubih duhov, ki so ustvarjali pred nami, ta prisotnost v mojem delu je prezentna in sem hvaležna vsem velikim, lepim stvarem, ki so me navdihovale. Tako da trenutno prisotnost Walter Benjamina in še koga ni nič nenavadnega. Potem morda pri zadnjih delih uspem, ker s vsakim letom stvari se kristalizirajo in jih bolj jasno znaš artikulirati in videti. In če sem pred leti govorila, da me zanima razpad, minevanje, smrt, danes vem, danes lahko preprosto rečem, da me navdihuje čas. Čas kot en vizualni ustvarjalec. V končni fazi je čas en ustvarjalec, ki ne prenehoma ustvarja prelepe abstraktne podobe. Kaj lepšega kot na primer kaka cerkvena tla, ki so jih že množice pohodile in je ta kamen že čist pohojen. In kaj je lepšega od kakega zelenega bavka na kakih bakrenih starih vratih. Torej ta čas in v svojem delu ves čas lovim ta čas, vse kar naredim danes, trpam v neko preteklost, sem jih tavo trpam, da ta stvar zgleda, da je že preživela nekaj časa, da je že dobila to dodano vrednost razpada. Toliko časa, zdaj pa spet se vrnemo morda na en začetek, da že 23-24 let slikam na posebej pripravljene slikarske nosilce. Ti nosilci so varjene železne palce, ki jih obnašam ekološko in uporabljam stare cunje. Pri izdelavi teh okvirjev namreč stare rjuhe in staro posteljnino ovijam okoli teh železnih okvirjev. In na tako pripravljene nosilce potem šivam slikarsko platno. To je časovno zamudno, je fizično naporno, ker pač to platno napenjaš z nešteto šivi, ki jih moraš zategovati. Je eno tako rokodelsko delo, ki ga verjetno potrebujem. To je moja, če bi bila športnik, segrevanje, to je moja molitev, to je moja meditacija. En čas, ki se ga dajem. Morda pri teh zadnjih slikah sem ta čas, tale rokodelski, ročnodelski čas, ki ga počnem seveda na tleh, sem ga malo podaljševala še z polaganjem ornamentov. Ornament mi je davno nekoč bil blizu, me precej zanima kot ornament, kot element atomizacije, razdrobitve, kot en element transformacije, vse, na kar je položen ornament, transformira v nekaj drugega. Teda te misli o ornamentu, lahko rečem tudi ornamentu kot ustvarjanju nekega miru in s tem enakomernim ritmom polaganja ustvarjaš nek mir. Ampak ta ornament sem pri teh zadnjih slikah, to so prve plasti za okvirjem, sem se igrala z idejami ali pa s mislimi japonskega gutai gibanja ali pa bi rekli body arta, performansa, ko je poteza natančno tako dolga, kot je tvoja roka, ki jo zmoreš, ko stojiš sredi slike in se vrtiš okoli platna, ko delaš ornament. Tako da sem imela malo misli nečesa, kar se je že dogajalo v umetnosti in me je bilo zanimivo. Teda ta ornament, ročnodelski ornament, ima kvaliteto, da ni geste, da ni vidna razlika. Jaz pa sem iskala to razliko, nek ritem. Potem lahko povem, da zadnjih 10 let pravzaprav slikam z slikarskimi pigmenti in z različnimi vezivi. Ker je seveda zelo pomembno, kaj in kako, torej da oboje sovpada, da kaj in kako
se pokriva. Spet imam srečo, da mi ustreza slikarski material, pigmenti z različnimi vezivi z več vidikov. Pa če začnem na koncu, da pušča zelo na tak način, kot ga uporabljam, torej slikarske pigmente mešam z voskom, mešam z akrilnim mat vezivom v različnih koncentracijah in z gumi arabiko, ki ostaja vodotopna. In ti nanosi so zelo lazurni, transparentni in še te čist tanke nanose ves čas med procesom izbrisujem. Atelje je poln starih cun in starih rjuh, s katerimi brišem te nanose. Teda na koncu ostajajo sledi nekih nanosov. To se mi pokriva z osnovnim konceptom, da je čas tisti, ki me mika, da me to mine, to, kar čas pušča na stvareh. In čas pušča na stvareh, da nekaj odstranjuje in nekaj dodaja. In to odstranjevanje, ki ga omogočajo material, ki ga uporabljam, mi je blizu. Ni lepšega kot izbrati en pigment brez racionalnega premisleka, zakaj, kako, kje ga boš rabil, zakaj. Ko izbereš pigment, tega rabim. In vzameš en pigment in potem se pokaže, da s tem pigmentom delaš v ateljeju strahospoštljivo je mila beseda. S tistim pigmentom, ki si ga kupil, ne veš zakaj, ki si ga enostavno si ga potreboval, potem delaš zelo previdno, zelo spoštljivo. In to so taki neumni pigmenti, kovinski ostružki. Tukaj, ki ni pigment, ampak so kovinski ostružki. Potem sem imela orpiment, en indijsko rumeno, tako da ene pigmente, ki sem jih kupila, kar tako so mi potem odprli neka vrata med procesom dela. Pa še tukaj pri teh slikarskih materialih morda, to se je pokazalo pri teh zadnjih slikcah, da naključje in slikarski material naredi stvari mnogo, mnogo, mnogo bolje, kot jih naredim, kot sem jih sposobna narediti z vsem obladovanjem slikarskega metjeja, svojo roko, svojimi očmi. Če na primer opišem, pri teh zadnjih slikcah je bilo še to bilo ena tema v ateljeju, eni temačni cerkveni prostori in ne vem, po kakem ključu so pač, je bilo v ateljeju naenkrat polno enih starih arhitektur, enih prostorov temačnih in potem, ker je spet tukaj na ključi en taki dejavnik, ki mi zadnja leta se priklonim temu na ključju, čist po nekem na ključju sva šla z mojim možem, sva šla v njegov atelje in sem na eni majhni slikci, bilo je na steni mogoče 200 slik, na eni majhni slikci sem v trenutku vedela, kaj je rešitev, kaj želim, naslednji korak na teh mojih temačnih delih v ateljeju, ampak Milanova slikca je bila tako majhna, moje so pa 1,60 m, pa seveda je bila druga barva, druga podlaga. Tisto, kar je on naredil, je bilo na belem grundu, jaz pa sem že imela temo spodaj, teda sem trenutko vedela, da potrebujem belo. In mi slikari vemo, naprimer nemški proizvajalec pigmentov, na njegovi strani je 117 belih pigmentov, 117 različnih tonov. Torej, to, kar sem želela, sem čist jasno, natančno, precizno, eksaktno vedela, kaj potrebujem. Morda mi je Milan malo z nekimi napotki pomagal, kako to narediti, ampak sem potrebovala, kar je v nasprotju z mojim dosedanjim delom, sem potrebovala, da sem neko stvar preizkušala, kar ni meni v naravi. Jaz planem, ne morem neke stvari preizkušati. In tukaj sem s različnimi vezivi mešane različne bele pigmente, ki sem jih polivala. In potem je tukaj spet ta čas. Ko ti pustiš času, da čas naredi, da pigment steče, da zaradi segmentacije usedanja pigmenta, ker je pač težji, se nekje usede, nekje steče. In to je bil trening potrpežljivosti, pravzaprav fizično nobenega dela. In da pustiš in čakaš in sem potem morala čakati in rezultat danes mi je zelo všeč. To, kar je naredil pigment in kar je naredil čas, brez mojega posega mi je danes zelo všeč. In
poskušam še razstavljene slike morda malo kronološko predstaviti ali pa malo predstaviti. Tako na začetku galerije so najstarejša dela, ki sem jih imenovala Vestibul predverje. Spet začnem na koncu, zakaj se imenuje predverje, Vestibul, spet po delu Walterja Benjamina, obisk Goethejeve hiše. Zato, ker ta beseda lepo zveni, lepo pomeni. Po ciklu, ki je bil narejen, ne vem, 2018, ki je bil vizualno zelo gost, prepreden z enimi plastmi, je bila organska potreba, polno prazno, po enih praznih slikah, po enih praznih zračnih, po eni vodi, enem zraku. Ker tiste slike sem delala precej časa in sem nalagala plast na plast in so bile res polne plasti, polne podob. Tako da so te slike, Vestibul nedokončano sem jih pustila. Modre z eno praznino, z eno modrino, imajo mogoče en, dva na nosa in sem jih pustila. In potem spet, ker spet to na ključe, je potem spet v enem trenutku sem imela teh slik narejenih mogoče 16-17 slik. Je spet v enem trenutku se mi je prisvetlo, da bi eno elipso, ki jo imam že, ne vem, ves čas imam eno elipso v ateljeju, to je ena fotografija z enega nagrobnika na porcelanasti ovalni ploščici. In potem se mi je prisvetlo, da bi v to praznino dala zgolj okvir ene prazne elipse, ki bi okvirjala eno praznino. Ampak vsi vemo, da praznino ne moreš okviriti, ker potem imaš ti okvir. Morda tudi to, da te slikce ali pa jaz potrebujem za izstop, izhod, potrebujem neko realistično, nek suh realizem, nek dolgočasen suh realizem, ki je lahko ali je kaka fotografija, ali je točno ta elipsa, ki mi je samo kot neka odskočna deska. No in potem so bile te, grem po vrsti, so bile te slike leta 2020 s temi ta praznina z elipso. Na kar je spet tukaj na ključe in enkrat, ko sem čakala na popravila avtomobila, sem se sprehajala po kopališču in je bila ena fotografija ena nagrobnika enega fantka, ki jaz rečem, da me ni hotel spustiti in sem naredila to fotografijo in zvečer sem tega fantka že postavila v prvo elipso. Tako da so se potem podobe otrok, na spletu sem našla fotografije otrok, ki sem jim enostavno zaprla oči, teda moj poseg je bil, da sem zaprla oči, se tudi nisem ukvarjala pretirano dolgo, ne s podobnostjo, sploh ne. In so nastali ti otroci, ki imajo zaprte oči in potem še vedno slikce nekako niso bile končane, še zmeraj mi je nekaj manjkalo, dokler nisem tukaj spet potegnila suhega realizma in naslikala dopisnic, iz enega časa. In potem sem jih zaprla za končno plastjo z naslovom, ker sem jim dala naslov naslovljeno na VB. Običajno po enem zaključenem ciklu mi tako in tako zmanjka pripravljenih okvirjev in sem nadaljevala z okvirji in z slikami, ki imajo ime zbirke VB Erard. Erard je eden izmed štirih klavirjev v mojem drugem domu, Palači Contarini Polignac v Benetkah, na katerega je igrala Olga Rutke, žena meni ljubega pesnika Ezre Pounda. Ampak to je spet prišlo po nekem se mi je prisvetlo, ja, tisti lestenci v Polignacu, mogoče je bila neka zima, mogoče so bili ful temačni dnevi, ker običajno se stvari pridejo same, stvari ne iščem, nimam, nikoli ne delam po predhodni skici ali pa po nekem hudem konceptu, enostavno stvari pridejo. In potem jih vzamem in verjetno je bila zima, verjetno. In se mi je zdelo, da rabim luč in sem se spomnila na eno super razstavco v tej palači, ki sem jo videla z enimi lestenci in z enimi svečami in je nastalo nekaj teh slik, ampak te slike že imajo podložen ornament. In potem sem po teh slikcah spet nadaljevala in so spet prišli eni cerkveni prostori, temačni prostori, ki sem se jim sama čudila, ker nisem, danes vem, da sem celo, da me kdo vpraša, katera notranjost, katere cerkve je to, niti toliko nisem bila skrbna, da bi se zapomnila, po kateri fotografski predlogi sem začela delati. Na tej razstavi je predstavljen tudi video. Na majhnih teh fotookvirčkih je enak video v štirih fotookvirčkih.
Tukaj se mi je zdelo, da nekak, da meni ni sedlo, da hkrati gledam sliko in digitalno podobo in sem jih postavila za, ker je zanimivo, pri tej postavitvi morda meni je zanimivo, da sliko gledaš tudi zadnje strani, to je pač koincidenca tega prostora hotela, da so stvari obešene v prostor in potem se mi je zdelo fino, da odzadi se pa naredi en intimni prostor za zaveso, kjer lahko pogledaš video. Video je spet nastal po nekem z Milanom veliko hodiva po velikih mestih, po kopališčih in običajno ker naključno posnamem ali kakšne nagrobnike, v zadnje čase sem kakšne krajše sekvence česa, kar nekih posnetkov. In vsega tega se je v teh letih že nabralo predvsej na trdem disku. In sem sprobala 2019 zima, dolga zima je bila, sem sprobala to zmontirati in je nastal ta video, ki sem ga poimenovala Vestibul kot preddverje. Tukaj danes z današnjim pogledom nazaj lahko rečem, da sem želela neko cikličnost nekega vrtenja ali pa je to bo še nadaljevanje prejšnjega cikla Salve Regina, ko sem imela en taki vrteljak. V tem videu sem hotela ta ciklični čas, hotela sem zavestno, sem hotela neko izmenjevanje nekega trdega ritma z nečim, s nekim dimom, s neko fluidnostjo, počasnostjo. In je nastal ta video, ki se mi je zdela potreba, zdelo se mi je fino, da ga predstavim še tukaj.